Zdaj najprej počakam, ker vedno napiše, da je slaba povezava, pa povem, da ni. En lep dober večer, danes je moj 300. live, 300 live-ov sem že naredila. Oh my god, včasih se vprašam, pa kdaj je minil ta čas. Tako da, zato ker je 300. live in moje številke so 369, ki jih vedno uporabljam, bom podelila 3 knjige. Danes bom podelila, ne vem pa še, zakaj, ali bom kar tako zbrala, ali se mi bo karkoli vmes zgodilo, da bom dobila kako iskrico, komu bi podelila moje knjige. Zakaj sem se odločila pa za knjige? Zaradi tega, ker ljudi, ko želijo delati spremembo na sebi, je prav, da najprej preberejo mojo knjigo, ker res se v knjigi slečem, zato tudi ne bom še novih pisala. Zdaj se bom z decembrom tudi predstavila na Hrvaškem. Tako da čas je, da naredim korak naprej. V Sloveniji se vse lepo postavlja, začenjamo še kmalo s tretjo akademijo. Vsi tisti, ki se že niste odločile, čim prej, ker že delam razgovore, oziroma ne razgovore, pogovore, ker se veste, za vsako zadevo, karkoli se odločite, je pomembno postaviti namero ali drugače povedano cilj. Tako da, dobrodošle, ful lepo, lepa skupinica se že zbira, dokaj različna, ampak krasna, vsa srčna, tako da bo čudovito. Malce sem še tudi pod občutki, pod vsemi temi, le spoh ne vem, kako naj se izrazim, pod vsemi tem, kar se je dogajalo, ne samo občutki, kak bi rekla, kar se nam je dogajalo na zaključni akademiji, enke in dvojke. Res lepo, no, zelo lepo. Čas je kakaj beseda, spoh se ne spomnim jo izgovoriti. Ok, današnji video sem se pa odločila s tem namenom, da ga posvetim vsem uspešnim ženskam, ker me danes poklicala ena izmed mojih strank, ena izmed zelo, zelo uspešnih žensk. In ko sem jo slišala, v kakšni bolečini, mislim, danes več ni bolečina, ampak vseeno čutila sem njeno prizadetost, sem se odločila, da je to najbolje, da ta video namenim vsem ženskam, predvsem pa tudi njo, da jo podprem in da jo podprem z ljubeznijo, tudi s tem, kar bom danes vam povedala, zaradi tega, ker se mi zdi, da marsikatera uspešna ženska ne dobi toliko podpore ali toliko spodbude, toliko polnomočenja od drugih, koliko dobi to moški. Evo, tako da danes bomo o tem govorili. Sem prepričana tudi to, da vsaka uspešna ženska, da je res, res uspešna, se zadaj za njo skriva ali pa tako v podzavesti skriva veliko ran, prizadetosti, veliko, ne vem, odrekanj. In marsikdo tega ne vidi, vidijo pa samo tako, kako je ženska urejena, kako je ženska nasmejana, kako ima lepo družino, v resnici pa ne vidijo, koliko je pripravljena več narediti, kot pa kakršenkoli moški. Tako da danes je taka tema, tako da sem se tudi jaz oblekla, sem si dala rekenc gor, ker to je značilno v poslovnem svetu, od vsake ženske se pričakuje, da je vedno urejena, po drugi strani pa ne samo, da je urejena, da pa še vse ostalo obvlada, kar je pravna. Da je čudovita voditeljica, da je krasna delodajalka, da ima rezultate, da vedno je sem pripravljena pomagati, da je za vse, mislim, da karkoli se dogaja, pač ona tista, ki bo to naredila, ko pa ta ista voditeljica je prav, da se odloči, pa koga odpusti, ko je prav, da pove svoje mnenje, ko je prav, da zahteva neke določene naloge, za katere ima pričakovanja, pa da potem zahteva, da je delo opravljeno, takrat je pa, kako bi se izrazili, ona. Preveč, ponavadi rečejo bič, ona, to je najrajše, kaj rečejo. Druga zadeva, da se nekako postavijo, da ni ta prava, ne? Ker če to moški naredi, je to dosti bolj sprejemljivo kot ženska. In ponavadi ženska, danes, ko govorim o tej temi, je tako, da glede na to, da sem se slišala stranko, da je
za malce privrelo nekaj spominov pri meni, kaj se mi je zgodilo. Jaz bom podelila mojo zgodbo in povedala bom, kako bi vas prosila, da, drage uspešne ženske, da se zavedate, da niste same in da ne rabite se skriti v neko sobo, odmakniti stran, ampak da imate okoli sebe podobne ženske, s katerimi lahko komunicirate o tem. Naučila pa bom, oziroma ne naučila, to je spet narobe. Delila bom pa mojo izkušnjo, kako, drage, ve, lahko pomagate takim uspešnim ženskam. Najhuje katerakoli, najhuja stvar, ko vam uspešna ženska zajamra, da jo obrnete hrbet. To je najhujše, kar je možno. In zaradi tega, ker ženske se premalo povežemo, premalo sodelujemo, se potem to dogaja, da se raje zapremo, imamo svoje rane, še en ščit damo nase, zaradi tega, da nas ne more kdo raniti, v resnici pa bi bilo bolje, da to odpiramo, slačimo dol, da bo to življenje lepše in lažje, srečnejše in bolj uspešne boste. Definitivno boste bolj uspešne. Samo še tega ne veste. Zato se ne bojte ženskih krogov, bojte se raje tisti ženski krogov, ko se veliko šimfa, kritizira. Vedite pa, da za vsako res, za res tiste ženske, ki so uspešne, je marsikatera zaprta v sobi, osamljena, ker se boji deliti svoje bolečine. Bom najprej mojo bolečino podelila in bom vas prosila, vse vas, ki danes me gledate, da boste z mano, viš, ko tema, takoj ko, če bi dala temo varanja, pa to, to bi bilo ful zanimivo, ampak jaz mislim, da je izredno zanimivo to, tista, ki želi biti uspešna, da posluša ta video. Spomnim se, spomnim, da sem čist zmedena, zato, ko sem pozabila jih na roditeljski sestanek in potem rečem, pa kak je mami pozabila jih na roditeljski sestanek, Ana. In potem malce razmišljam, kako, kak se mi lahko to zgodilo. Ja, zato, ko sem uspešna, pa mogoče fokus nekje druge usmerim. Ko sem se odločila, da zapustim plastiko skaza in se usmerim v svoj inštitut, sem organizirala zabavo. In na sej zabavi je bilo okrog 130 gospodarstvenikov, prišlo je veliko novinarjev in eden izmed novinarjev, ki ga zelo spoštujem in cenim, res ga spoštujem tako, vedno sem ga dajala na pedestal, je naslednji dan napisal tako grozen članek o tem, kako sem, namesto da ta denar, ki sem ga porabila za moj event, boljše, da sem ga nekomu podarila, da je bilo samo prepucavanje, luksus in tako naprej. Mislim, tak članek, da me je izredno, izredno zabolel. In se spomnim, koliko ljudi se je veselilo tega članka in govorilo o tem članku. Ana, o, si videl, kaj to in to. In ponavadi so bile to ženske. Res, ženske. Vendar, kakšne ženske? Ja, take ženske, ki so bile manj uspešne kot jaz. O, le kaj se piše, gor, dol sem tja. In ponavadi so mislile, da bojo sočutne z mano pri tem članku, in so mi, naprimer, pošpoglej, kaj je napisano. Seveda sem takoj vedela, vsi tisti, ki imate kliping, vam takoj pridejo vse novice, ki so napisane o vas. Tako da vsaka informacija, katerakoli je povezana z mano, to takoj tisti dan že dobim na klipingu, da lahko preberem, kaj se dogaja glede Tanje. Tako da, dobimo. Ampak včasih se to tako zgodi, da bi nekdo, ki nam tega ne privošči, nam želi podeliti le, kaj so napisali in tako in tako naprej. Takrat se spomnim, da sem se zaprla v sobo. Mislim, to je bil zame en tak dogodek, izredno pomemben dogodek na moji poti. Pravijo tudi ljudje, da je bil zelo, zelo lep, eden izmed zelo srčnih dogodkov. Ona. Tam sem se odprla, povedala, preden je prišla knjiga ven, ker so vsi dobili knjige. Na 130 ljudem sem razdelila mojo knjigo in jih nagovorila o tem, da kako skozi rane sem rasla, ampak kaj mi je pomagalo in zakaj sem se odločila iti zdaj na to pot.
Tako, res sem se tam slekla na tem dogodku, bilo mi je čudovito, mož me je izredno podprl, pa ne samo mož, prišla je moja mama, moja tašča, ma cel krog ljudi in predvsem, kar mi je bilo lepo, da sem imela vse tiste gospodarstvenike, ki sem jih želela imeti na svojem dogodku, sem jih povabila. Ampak potem je drugi dan mojega eventa, tega glamoroznega eventa ali pa tako kot pravijo luksuznega eventa, zaznamovala novica, ki so jo potem vsi brali in tisti, kateri pač niso bili povabljeni, so mi z veseljem podelili naprej, a na poglej, kaj piše v članku in gor, dol in sem tja. In se spomnim, kako me je bolelo, res me je bolelo in sem razmišljala, koga lahko pokličem, da mu postokam in nisem imela nikogar. Nikogar. Razmišljala sem, s komu bi podelila to mojo bolečino, komu lahko povem, da me boli, da sem hotla nekaj res močnega narediti, na močnega. Tako, da pokažem ljudem, da se lahko slečejo, da lahko malce govorijo o tem, postala je pa čisto druga zgodba. Na? In zdaj bom pri tem zaključila, pa se bom pol vezala na to, in res nisem imela nikogar. In sem prepričana, da je, potem je to tako postalo. Sem rekla, ok, vesolje, kaj mi sporočaš? Naučil si me, skozi bolečino se pridobiva največja rast. To pomeni, tam so skriti največji blessingi. Samo vodi me po tej poti, da bom zdržala, da bom šla skozi to, kaj ti to sem potem rekla, o, kako bo zaoplivali, zdaj se hočem iti, ker takrat sem se potem tudi želela iti. Šla sem se gibanja, če se spomnite, želela sem z delavnicami, s coachingi in potem sem mislila, oh my god, zdaj pa tanjina ceremonija tega luksuza. Ker ljudje vse, kar vidijo na začetku, vidijo bogatstvo, vidijo, aha, sej, ona pa lahko, namesto da razmišljajo, kaj se zadaj glede te osebe dogaja. No, in danes želim podpreti mojo stranko, ki je skoraj kot moja sestra, ker isto tako najboljša je, ni boljše, ne v Sloveniji, ne na Hrvaškem, ni boljše osebe v tem, kar počne. To tako počne s srcem, dušo, ma celo dan notri sebe. Ana? Mislim, kdorkoli bi karkoli mi rekel za njo, ko bi znala slišati svoje srce. In to bi danes jaz želela od vas, da se naučite ne poslušati drugih, ampak slišati svoje srce. Vsi tisti, ki so meni leta 2019, ko moja knjiga bo oktobra napolnila 4 leta, govorili, o, veš, kaj je napisal, pa gor, dol, pa sem. To niso moji prijatelji, to niso ljudje, ki me imajo radi, ki mi želijo nekaj dobrega, ampak to so ljudje, ki mi privoščijo, da se o meni govori. In danes bi vam rada podelila na svet, da danes mogoče ona potrebuje nekoga, jutri bote vi potrebovali nekoga. Ampak naj pride oseba s čistim srcem. Naj pride oseba taka, ki verjame v to, kar počnete, da delate dobro in ki ne verjame ljudem, karkoli govorijo o vas. Ker ljudje smo tako naravnani na to, kaj si mislijo drugi, da to, kar mislijo drugi, to smo mi. Včeraj je moj mlajši sin Tristan se usedel v dnevno in je rekel, in je pa se začel pogovarjati z nama, če je nekaj koliko ura, da nam predolga, bi že mogla končati. In je rekel, mami, koliko si ti dala na mnenje drugih? Koliko ti daš na mnenje? Koliko si dala, pa koliko daš na mnenje drugih? Ana? In sem rekla sinu, mami je po moje zrasla na mnenje drugih. Ana. Kar je ta rekel, nekaj me je bildalo pri egu, da sem hotela pokazati, jaz to zmorem. Ne vem, ko je nekdo rekel, pa kaj boš ti naredila, oh my god, sem zavihala rokave in sem naredila korak naprej. Definitivno sem si tudi upala zaradi tega stopiti v javnost, povedati, kdo sem, ker pač
da sem to naredila, sem mogla narediti velik korak, ampak danes to naredim easy peasy. Vedno imam tremo na nek način, ko nastopam, ampak po drugi strani, pa če govorim iz srca in iz duše, mene vesolje podpira in me vodi. In potem vprašam Igorja, a ti kako si se pa ti ukvarjal z mnenjem drugimi? In Igor rekel, nič. In se strinjam. Moj mož je res živel vedno sebe in tudi, ampak mogoče pa zaradi tega ni naredil kakega koraka ven, ni se upo pojaviti v javnosti, ne se ni upo pojaviti, niti ni ga to zanimalo, niti ga ne zanima. Zanima ga, kak video bo še z mano posnel, to pa je tudi vse. Drugo, da bi pa kjerkoli se kazal, tega pa ne potrebuje. In potem je rekel moj sine, o, jaz pa mislim, da je to zdaj vse usmerjeno v to, kaj drugi mislijo o tebi. In to je res. No, in zdaj, tako mešam vsega pomalo informacij. In zdaj prijemo na to, ona. Zgrajeni smo na tak način, da ljudje od nas pričakujejo, da osrečujemo druge. Tako smo narejeni. Narejeni smo od doma, pazi, ubogaj, pozdravi, ne govori. Saj naša generacija, upam, da ta mlajša malo manj, ampak če pogledam mojega ta starejšega sina, izredno ima to prilagojeno, tako kot jaz, ona. Je tak, zelo družaben, želi nekoga osrečiti, ona po drugi strani. Upam, da pri mlajšemu ne bo to tako vidno, ampak da si bo dovolil, da izraža sebe. No, pri starejšemu bo vedno boljše, ona. Ampak res smo usmerjeni na to, kaj bodo drugi rekli. V resnici pa nam tisti drugi noben ne plača ne položnice, ne skrbi za našo srečo, ne skrbi za našo srečo, ne plača položnice, ne more vas, ne vem, karkoli opolnomoči, če ne ve kako, ana, zato lepo prosim, dejte poslušati svoje srce, dejte tudi se družiti s tistimi, ki čutite, da je prav, da se družite. Dejte podpreti tiste ljudi, ki mogoče rabijo. A vete, koliko jaz takih stvari slišim? Ana? Ne vem, dobila sem nagrado, noben od mojih zaposlenih mi ni voščil. To zdaj govorimo o uspešnih ženskah. Ana. Ženska se pojavi, naredi odličen članek, odličen intervju, pa jo nobene pohvali. Ana. Jaz sem prepričana, da za temi uspešnimi ženskami bi si srčno želele, da jih dopokliče, da jih podpre in da jim reče, tukaj sem zate. Jaz, ko gledam, kako pri nas deluje to na akademiji, ena napiše, punce, podprite me z ljubeznijo, danes jo potrebujem, to kar cup, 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 to kar leti. Pošiljam ti ljubezen, pošiljam ti ljubezen, pošiljam ti ljubezen in dejansko se polnimo s tem. Tako da, evo, zdaj ne vam kurjo kožo, ker prav čutim jih, ona. Čutim, kako so povezane. No in draga moja, ne bom izrekla imena, tukaj sem zate in tukaj sem zate, da tudi vsem drugim ženskam rečem, drage moje uspešne ženske, podprite uspešne ženske, podprite jih, dovolite jim, tudi če so prizadete, da vam pokažejo, kako so prizadete. Dovolite jim pokazati, da ne rabijo biti, ne vem, močne, skos močne. Se uspešna ženska je tista, ki zna biti ranljiva in potem vedno vedeti, da gre nazaj v vlogo zmagovalke. To so uspešne ženske. Podprite jim, pomagajte jim, poslušajte jih, bodite v stebru tako, kot vi mislite, kdo so. Ne iti na to, kaj ta reče, kaj on reče. To pomeni, da vas meče ven iz stebra, da radi sledite mnenje množici. Dejte si dovoliti začutiti vsako žensko. Čisto vsako žensko. In vse uspešne, moje drage dame, vse, kar danes naredite, zaprite oči in rečite vsako uspešno žensko, polnim z ljubeznijo in pošiljam ji ljubezen, pošiljam ji svetlobo in želim, da živi svojo resnico. Samo to naredite. Vsaka uspešna, dejmo širiti ta krog. Uspešna ženska je ciljno usmerjena ženska. Ona želi nekaj pokazati svetu, ampak drage moje druge dame, da se lahko učite od njih. Mi pa si zato lahko dovolimo pokazati svojo ranljivost. Če pa uspešna ženska drugo žensko skritizira, my God, se bo ta zaprla in ne bo dovolila pokazati svojih ran.
Vse smo krvave pod kožo in zdaj mi je spet vmes videla, da je nekaj se zgodilo in da je spet slaba povezava. Tako da, podelila bom 3 knjige, podelila bom pa tako. Želim, da, evo, mogoče bo pa to en tak komentar. 3 knjige bo šle naprej. Katera se bo upala napisati, kdaj se je počutila ranljiva in jaz se bom podprla z ljubeznijo, svetlobo in da širi svojo resnico naprej. Vsako uspešno žensko, ki čuti, da je kdaj prizadeta in da nima nikogar, lahko samo povem, imaš cel kup žensk, ki te lahko slišijo in ta lahko ima denar, lahko ima rezultate, lahko ima čudovito podjetje, vse to lahko ima, mi jih bomo pa podprle. Ok, srčno upam, da boste vse delali na tem. Zlata moja, podpiram te in vem, da te bo podprlo cel kup mojih žen zraven. Tiste, ki mi zaupajo in tiste, ki mi sledijo, ker jaz vem, kako srce imaš. In vem, da ti to zmoreš in vem, da te samo vesolje univerzum postavlja na eno stopničko višje, ker ni take, kot si ti tukaj v Sloveniji. Pa ne samo Sloveniji, na celem Balkanu. Tako da, zlate moje, dovolite si in podprite uspešne ženske, pošiljajte jim, tako rečte, pošiljam ti ljubezen, pošiljam ti svetlobo in da samo širi svojo resnico. Samo to je pomembno. En lep večer vam želim, lepo se imejte, vse dobro, dejmo, drage dame, samo v nas in notri, kako bomo gradili odnos. Vedite, nesrečen mož pomeni nesrečna žena. Srečna žena pomeni srečen mož. Ampak ne samo srečen mož, srečna družina. Ta pregovor resnično drži in jaz ga živim.